Pobude in vprašanja prejšnje seje. Občinski svetnik Max Pučl je podal naslednje vprašanje oziroma pobudo. Začne s pobudo, da se na odseku Dolga Brda Belšak očisti in nasuje jarek, nadaljuje, da so zadevo pri Ošepu že sami uredili in odstranili ovire pešpoti, na koncu pohvali Danila Vuteja in podžupana Andreja Stermeca za ažurno posredovanje pri osnovni šoli na Holmcu, pove, da se je očistila lipa ter okolica, da so se odstranile veje smrek in da bo otroke zdaj lahko obiskal dedek Mraz. Občinski svetnik Aleksander Ristič je podal naslednje vprašanje oziroma pobudo. Pove, da v imenu stanovalcev dela pod gonjami stražišča in afari na železniško postajo daje pobudo za postavitev luči. Pripomni, da je tam popolna tema in je neprijetno hoditi v temi, predvsem ženskam in otrokom. Odgovor. Možnost postavitve dodatne javne razsvetljave na tem območju bomo preverili pri podjetju Elektrocelje. Občinski svetnik Bernard Pačnik je podal naslednje vprašanje. Pove, da je bil v času, ko se je dalo plin najem Petrol Energetiki, del odgovor oziroma dogovor, da bo podjetje skrbelo, da bo najcenejši ponudnik na trgu. Poudari, da je v tem trenutku to Adria Plin, predlaga, da se jih o tem povpraša. Pripomni, da ga moti tudi, da Petrol Energetika novim strankam nudi precej ugodnosti, oziroma čisto drugo ceno, kot jo plačuje ljudje, ki so že od začetka njihovi uporabniki. Po njegovem to ni pošteno in poudari, da mu ne preostane kaj drugega, kot da se odklopi in zopet priklopi. Na koncu predlaga, da se postavijo luči tudi v krajevnih skupnostih Leše, Šentanev in Holmec. Gre tu za novoletno okrasitev. Pove, da so to pa že obravnavali na odboru za družbene dejavnosti. Župan pojasni glede dobavitelja plina, da koncesijska pogodba drži in da se stranki držita pogojev doseženih s pogajanji, da pa je vmes prišlo do sprostitve trga plina in da so na ta način lahko ponudniki plina tudi drugi, ki jih pred 10 leti še ni bilo. Danes je omogočeno prosto prehajanje iz enega dobavitelja na drugega. Dostop do objektov je jasno definiran, dobavitelja plina pa lahko torej določi vsak sam. Pojasni, da je imela občina v lanskem letu oziroma leto poprej akcijo, s katero je seznanjena ljudi o bistveno cenejšem plinu in doda, da je potem marsikdo zamenjal dobavitelja. Pove, da je imel vsak to možnost, da je tudi Petrol Energetika spremenila svoje pogoje, ter da dober kupec ni več direktno vezan na enega dobavitelja. Vprašanje je bilo pa posredovano na podjetje Petrol Energetika. Pojasni tudi, da se glede novoletne razsvetljave oziroma luči posvetujemo oziroma dogovorimo s krajevnimi skupnostmi in bomo našli ustrezno rešitev. Občinski svetnik Štefan Peršak je podal naslednje vprašanje. Najprej se v imenu krajevne skupnosti Šentanev zahvali Bernardi Gradišnik in ostalim službam, ki skrbijo za cestno infrastrukturo v občini. Pove, da se je na območju krajevne skupnosti Šentanev rešilo kar nekaj stvari, da pa so veliko pomagali tudi krajani s prostovoljnim delom in da je občina v nekaj primerih prispevala tudi material. Pripomni, da so ceste v jesenskem, zimskem in spomladanskem času samo napol prevozne. Nadalje pove, da že 14 do 15 let opozarja, da ima športna dvorana na Prevaljah, ki je glede na velikost lahko ponos kraju, isto število košev kot pa mala telovadnica. Nadaljuje, da so pridobili že nekaj predračunov, a da se zadeve ne premaknejo naprej. Poudari, da bi se z večjim številom košev izboljšali pogoji za rekreacijo, več skupin naenkrat bi se lahko rekreiralo
in s tem pa bi bil tudi finančni učinek plačila rekreacijskih storitev večji. Omeni še, da je včasih v dvorani le 10 do 20 igralcev oziroma tistih, ki se rekreirajo, ostala dvorana pa je prazna. Meni, da bi se to lahko bolj tržilo. Občinska svetnica Hedvika Gorenšek poda naslednje vprašanje. Pove, da so na odboru za družbene dejavnosti govorili o tem, da bi bilo prav, da bi se praznična osvetlitev poleg naselij v občini Prevalje razširila na krajevne skupnosti, da bi se to poenoteno tudi izpeljalo in da bi bilo povsod, da bi bil povsod prisoten praznični utrip. Nadalje predlaga, da se parkovne površine in parkovne površine pred javnimi spomeniki rešujejo enotno na ravni občine, sicer bi nekdo preko javnih del to tudi lahko kosil. Zahvali se tudi vsem, ki so pripomogli k temu, da je cesta proti novim bajtam urejena, da so nameščene nove škarpe ter da je rešena zadeva s plazom na nevarnem ovinku proti Lešam. Na koncu pa omeni še, da se je pri leških cerkvah pred kratkim zgodila huda prometna nesreča, da je nekdo zdrsnil ceste, meni, da je tam premalo odbojnih ograj, ter poda pobudo, da se tam namesti še kakšna dodatna odbojna ograja. Občinska svetnica Ana Sirk Prislan je podala naslednje vprašanje oziroma pobudo. Pove, da daje pobudo v imenu staršev otrok, ki imajo težave v gibalnem razvoju in sicer za zaposlitev fizioterapevta za otroke na Prevaljah. Pove, da je do nedavnega fizioterapija za otroke na Prevaljah bila zagotovljena. Ko pa je šla gospa Vida, ki je to izvajala v pokoj, se na to delovno mesto ni nihče več zaposlil. Nadaljuje, da je članom občinskega sveta županu in tajniku že posredovala to pobudo, ter omeni, da je problem v tem, da morajo starši te otroke sedaj voziti v Slovenjgradec, kjer pride na vrsto največ enkrat na 14 dni. Prej na Prevaljah pa so imeli možnost dvakrat tedensko. Izpostavi, da je ta terapija zelo pomembna za zgodnji razvoj otrok s cerebralno paralizo ter drugimi nevrološkimi in gibalnimi težavami. Poudari, da nekateri starši samo plačniško doplačujejo za fizioterapijo, ker se jim zdi nedopustno. Glede na to, da je na Prevaljah že obstajala fizioterapija tudi za otroke, bi se lahko izvajala še naprej in glede na to, da je občina Prevalje soustanoviteljica zdravstvenega doma Ravne, bi lahko v tej smeri tudi kaj naredila. Predlaga, da se župan poveže z ostalimi županimi Žiške doline, tudi s predstavnikom občine Prevalje Svetozavoda, gospodom Veljunškom, z namenom, da bi bila fizioterapija za otroke še naprej omogočena. Župan na seji odgovori, da je občina reagirala takoj, ko je dobila ta dopis, ter da bojo skupaj z ostalimi župani poskušali zahtevati od direktorja zdravstvenega doma Ravne, da ponovno zaposli fizioterapevtko za fizioterapijo otrok. Gospod Fajmut pa predlaga, da se glasuje o predlogu sklepa. Sklep je bil posredovan zdravstvenemu domu Ravne. Občinski svet občine Prevalje se je zaznanil s problematiko ukinitve delovnega mesta fizioterapevta za otroke v zdravstvenem domu Ravne in sprejme sklep, da se pristojnim posreduje zahteva za ponovno zaposlitev fizioterapevta za otroke. Spoštovane svetnice in svetniki, predlagam, da začnemo za našo četrto redno sejo občinskega sveta občine Prevalje. Na dnevnem redu sklepčni smo, vsi kompletni. Pred vami je dnevni red. Dajem dnevni red v razpravo. Želi kdo razpravljati o dnevnem redu današnje seje? Če ne želi, potem predlagam, da dnevni red potrdimo. Kdo je za potrditev dnevnega reda?
Si za, hvala. Smo pri točki 3. Pregled in potrditev zapisnika 3. redne seje. Pisnih pripomb na zapisnik ni bilo. Dajem zapisnik v razpravo. Želi kdo razpravljati po zapisniku 3. redne seje? Ne želi, potem dajem v potrditev, potrditev zapisnika 3. redne seje. Kdo je za potrditev zapisnika? Hvala vsi. Smo pri točki 4. Točka 4. Predlog pravilnika o spremembi pravilnika o financiranju političnih strank v občini Prevalje. Prosim za kratko razlago. Jana. Hvala za besedo. V gradivu vam je bil poslan predlog za spremembo pravilnika o financiranju političnih strank v občini Prevalje. Iz obrazložitve je razvidno, da je potrebno ta pravilnik spremeniti zato, da se omogoči prerazporeditev sredstev, trenutno namenjenih za financiranje političnih strank v občini. Po morebitnem sprejetju pravilnika, predloženega strani svetnikov, ki bi uredil financiranje svetniških skupin in svetnikov posameznikov, pa bi bila sredstva namenjena financiranju svetniških skupin. In sicer je predlog naslednji. Skupna vrednost sredstev, namenjenih za financiranje političnih strank, se zniža iz trenutnih 0,34% primerne porabe na 0,0239% primerne porabe, torej iz 11.358,45 evrov na 798,43 evrov, upoštevaje seveda predlog proračuna 2015. Skladno z zakonom o političnih strankah, ki določa financiranje političnih strank strani lokalne skupnosti v svojem 26. členu, mora občinski svet sprejeti sklep o financiranju političnih strank. Ker je višina sredstev odvisna od primerne porabe, se sklep sprejema letno. Rada bi povedala, da občina financiranje političnih strank trenutno ureja s pravilnikom, kar je sicer v skladu z zakonom in v pristojnosti občinskega sveta, a je nekoliko neobičajno, sploh po spremembi zakona o političnih strankah. Po spremembi te določbe, torej 26. člena, ki sedaj določa, da mora občina sprejeti sklep o financiranju političnih strank in ne pravilnik, oziroma sklep torej v vsakem primeru, bi bilo potrebno danes ali sprejeti pravilnik in sklep, ali pa razveljaviti pravilnik in sprejeti samo sklep. Ampak mislim, da bo več o tem povedal predsednik Komisije za statut in pravna vprašanja, gospod Zdravko Fajmut. Hvala. Hvala lepa. Prosim, predsednik Komisije za statut in pravna vprašanja. Sorry. Hvala. Klopi. Dva sklepa smo sprejeli, in sicer prvega enotno, vseh 5 članov statutarne komisije na podlagi podobne razlage, kot jo je zdaj dala gospa Jana, smo bili mnenja, da je prav, da občinskemu svetu predlagamo razveljavitev pravilnika o financiranju političnih strank občine Prevalje in mu predlagamo občinskemu svetu, da naj skladno s 26. členom zakona o političnih strankah v prihodnje, pomeni tudi za letošnjim letom naprej, to uredi sklepom, zaradi česar se pol ne rabi dvojno urejanje, ker je urejanje z sklepom obvezno, za pravilnikom pa ni. Torej, če tudi sprejmemo pravilnik, moramo v nadaljevanju še vseeno sprejemati sklep. Podlago za sklep pa ni v pravilniku, pač pa je podlaga v samemu 26. členu zakona. Seveda je sam tak sklep vezan na nek pravilnik o tem, na kak način se naj recimo ta sredstva koristijo, kar pa menimo, da bi seveda kasneje uredili s pravilnikom ali pa kar znotraj poslovnika, saj so aktivnosti pri statutarni komisiji zastavljeni v tej smeri, da pripravljamo spremembe tako statuta kot poslovnika in pravilnikov in
smo z včerajšnjim dnem tudi dali poziv z nekimi tezami vsem članom občinskega sveta, da se pridružijo k pripravi teh sprememb. V drugem delu pa Komisija za statut in pravna vprašanja ni bila enotna, ko je šlo za oblikovanje sklepa o financiranju političnih strank za leto 2015, pač pa je z večino dveh glasov, ki sta glasovala, sprejela sklep, po katerem se skupna vrednost sredstev namenjenih za financiranje političnih strank v občini Prevalje zniža na 0,0239% sredstev primerne porabe, kar znese 798,43 evra. Vendarle v drugem delu predlaga, da se preostala sredstva prerazporedijo na proračunsko postavko za socialne in humanitarne namene. Hvala. Hvala. Zdaj, eksakten predlog sklepa, ki je predlagan, je Občinski svet občine Prevalje sprejme pravilnik o razveljavitvi pravilnika o financiranju političnih strank občine Prevalje. Sklep številka 1, pravilnik se objavlja v radnem listu. Sklep številka 2, Občinski svet občine Prevalje sprejme sklep o financiranju političnih strank občine Prevalje. Na podlagi tega se potem pravilnik o financiranju, tako kot je predlagan. Želi kdo razpravljati na to temo? Če ne želi, potem dajem oba sklepa v glasovanje. Kdo je za sprejem obeh sklepov? Celega predlagam. Prvi sklep. Občinski svet občine Prevalje sprejme pravilnik o razveljavitvi pravilnika o financiranju političnih strank občini Prevalje. Drugi. Občinski svet občine Prevalje sprejme sklep o financiranju političnih strank v občini Prevalje. In sicer vsebina sklepa v nadaljevanju, da bom eksakten. Vsebina sklepa, ki je predlagana, je malo daljši sklep o financiranju političnih strank, ki ga moramo sprejeti, torej ta sklep, ko sem rekel, v drugem delu. Političnim strankam, ki so kandidirali svoje kandidate na zadnjih volitvah v občinski svet in so sprejele najmanj 50% glasov, kot je potrebno za izvolitev enega člana občinskega sveta, pripadajo sredstva iz proračuna občine sorazmerno število glasov volivcev, ki so jih dobile na volitvah tako, da skupna vrednost sredstev znaša 0,0239% sredstev, ki jih ima občina opredeljenih po predpisih, ki urejajo financiranje občin in s katero lahko zagotovi izvajanje ustavnih in zakonskih nalog za posamezno leto. Prvi člen. Drugi člen. Politične stranke, ki so kandidirale kandidate na lokalnih volitvah 5. oktobra in so na podlagi 26. člena zakona o političnih strankah upravičene pridobiti sredstva na način in višini določene v prvem členu tega sklepa so iz proračuna občine so politična stranka DESOS 295 glasov, SDS, SMC, ND, SD in Nova Slovenija. Posamezne politične stranke prejmejo iz proračuna občine Prevalje po številu glasov pomnoženo z 0,0239, DESOS 208,26, Slovenska demokratska stranka 189,90, SMC 175, Socialni demokrati 128 in Nova Slovenija 96. Sredstva se strankam priznavajo mesečno, nakazuje pa trimesečno njihovo žiro račune. To je zdaj v celoti sklep, ki nadomešča pravilnik o financiranju političnih strank. In to vsako leto posebej sprejemamo. Dajem to v razpravo, želi razpravljati kdo o celotnem sklepu, o posameznih delih sklepa. Pajmo ti izvoli. Jaz bi v tem drugem delu, gre za to vsebinsko opredelitev, ki je zdaj, ko si to prebral tako, kot da smo sprejeli pravilnik, kateremu pa nimamo potrebnega soglasja, ko gre za porabo takih sredstev. Jaz sem včeraj na statutarni komisiji upozoril, da
seveda obstajajo različna mnenja v zvezi s tem, na kak način se naj te stvari urejujejo in kak so dovoljene, kaka je praksa, ker nekaj posebnega ni. Vendarle sem upozoril tudi to, da je v konkretnem primeru najvišjo, to je pa ustavno sodišče v postopku za oceno ustavnosti v primeru iz leta 2001 odločil, sicer kar na enih petih straneh, ampak vsaj v 11. in 12. točki natančno opredeljuje namen financiranja političnih strank, tako na državni kot lokalni ravni in eksplicitno navaja, da seveda sredstva namenjena za financiranje političnih strank niso istočasno sredstva za financiranje teh, ne bom rekel, ne strankarskih, kakršnihkoli svetniških list, ker opredeljuje, da za materialne pogoje in druge pogoje za članov občinskega sveta se v lokalni skupnosti skratka zagotavlja jo sredstvo drugač. Neposredno jih zagotavljamo z enormno cenino 170 evrov za sejo občinskega sveta. Na vprašanje, zakaj je tako visoka cenina, je bil pred leti odgovor za to, ker ima član občinskega sveta povezano z svojim delom velike stroške. Ima stroške zaradi telefona, zaradi priprav, zaradi materialnih stroškov, podobne zadeve. Skratka, ni stroškov, ki bi jih lahko še imela svetniška skupina izven teh stroškov, ki so nam plačani skozi senine. Jaz seveda nisem bil pripričan, da bo potrebno te zadeve tu razlagati, zato tudi nisem vsem tega pošiljil. Bom pa to naredil v naslednjih dneh. Bi pa želel, da se zapiše, da sem opozoril na protiustavnost takega sklepa, čeprav zdaj do same protiustavnosti, dokler se sredstvo ne koristi, še tek ne pride. Sklep ni protiustavno. Posebej je treba seveda to paziti. Bi pa lahko seveda do tega ne prišlo, če bi zadevo v normalni proceduri obravnavali, ne pa v nekih izrednih razmerah, ki se po mojem seveda niso zgodile in niso edini problem občinskega proračuna ali pa občine Prevalje v tem mandatu. Namreč financiranje svetniških skupin že zdaj poteka v obliki pokrivanja vseh stvarnih stroškov povezanih z delovanjem občinskega sveta. In do sedanje financiranje političnih strank ni bilo namenjeno za pokrivanje stroškov delovanja izvoljenih predstavnikov političnih strank, temveč omogoča delovanje političnih strank. Mi smo se pol strinjali, da glede na razmere, ki so v proračunu države in občine, da je prav, da se znižajo tista sredstva. Zato tudi v prvem delu, da se to zniža, na tisto ne nasprotuje. Samo malo, da zaključi. Je pa seveda naš predlog, da bi sredstva dali na drugi strani za... A sem prekoračil 7 minut? Počasno. V redu. Zaključujem. Hvala. Ta sklep je seveda ni protiustaven, sklep je sklep, ki je pravno formalno velja. Jasno pa je, da bo treba pravilnik o delitvi, o uporabi sredstev, za katerega je predlog tudi v amandmaju za delovanje svetniških skupin, potrebno eksaktno in v normalnih razmerah sprejeti. Do ta čas pa seveda ni možno teh sredstev koristiti. Zelo pomemben je pravilnik, ki seveda mora biti v skladu z zakonodajo in predpisi, zakaj se lahko ta sredstva uporabljajo. Tako da želi še kdo o tem? Ne želi, potem dajem na glasovanje. Prvi sklep, občinski svet spreme sklep, da se pravilnik o financiranju političnih strank občini Prevalje razveljavi. Kdo je za ta sklep? Vsi za. In drugi sklep,
sklep o financiranju političnih strank občini Prevalje, ki sem ga prej navedel, v celoti prebral, a ga moram še enkrat prebrati, ni potrebno, kdo je za predlog sklepa o financiranju političnih strank občini Prevalje. Kdo je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 za, do proti oziroma 2 proti. Ne, 15 plus 2 je 17. Štel sem. 15 za. Hvala lepa. S tem smo to točko 4 zaključili. In... Glede na to, ja. Ugotavljam, da glede na rezultat glasovanja predlog Komisije za statut in pravna vprašanja v drugem delu, seveda ni, sem ga dal na glasovanje, ker je v prvem delu sprejet, ki je v nasprotju s tem, kar je predlagala Komisija za statut in pravna vprašanja. Kot obrazložitev. Smo pri točki 5, predlog odloka v proračunu občine Prevalje za leto 2015 v skladu z 92. členom poslovnika občinskega. Ja. Se obračujem, prvi del sklepa je popolnoma enak, drugi del sklepa je pa različen, kar sem jasno poudaril v svojem obrazložitvi, da ne bo narob pomote. V skladu z 92. členom poslovnika občinskega sveta smo v občini Prevalje, občinski upravi, skupaj pripravili dopolnjen predlog proračuna za leto 2015 do 22.1.2015. V decembru smo ugotavljali, ali je proračun bil pripravljen tako, da je primeren za javno razpravo in javno razpravo smo v skladu z roki, ki so bili na prejšnji seji postavljeni. Imeli smo odbore, možnost amandmajev na proračun in poskušali smo upoštevati, v glavnem smo upoštevali vaše predloge posredovane na odborih in predloge posredovane po pošti in tudi amandmaje, ki jih bom potem citiral, smo upoštevali tako, da smo na nek način glede na primerno porabo, poprečnino, v zadnjem času je bilo kar precej aktivnosti na tem področju, postavili 494 evrov, glede na število prebivalcev znanih na dan 1.1.2014 v skladu z zakonom. Poprečnina je tista, ki je bila pravzaprav v začetku tudi takrat, ko smo pripravljali, tudi dejansko tako predlagana. Občine in vlada so se pogajali o tem, po zakonu o financiranju lokalne skupnosti bi morala biti poprečnina 664 cela še nekaj evrov po občano. Poprečnina, ki je v lanskem in letošnjem proračunu, dvoletnem proračunu, ki ga je sprejela država Republika Slovenija v lanskem letu, je 536 evrov. Pomeni, že tu je bilo odstopanje za 130 evrov nižje. Naslednji predlog je bil 494 evrov, zdaj so se upravljala pogajanja, danes bi naj podpisali ta sporazum, v katerem je pa zadeva takšna, da je prva polovica leta lahko možno planirati 525, v drugi polovici leta pa 500 evrov. Plus nekaj. Kar pomeni 514 evrov poprečno. Dejstvo pa je, da smo opozorili in smo opozarjali, je bil še del sklepa sprejet in sicer tako, da v primeru, da država z nalogami, ki jih je prenesla na občine brez finančnih sredstev, spremeni te naloge in zniža stroške na teh nalogah stroške občin, lahko pride do znižanja poprečnine. V primeru, da bo zakonsko določeno, da so ti stroški na različnih področjih nižji od stroškov, vlada je izračunala nekih čez 20 milijonov, vendar tistih 15 ukrepov, ki jih poznam,
ne bo dalo po moje niti 1% tega, zaradi tega, ker so tu splošne stvari, ampak v 6 mesecih ima naloga, da to naredi. V drugačnem primeru seveda ta sporazum ne bo prišel veljavo. Mi smo planirali zelo konzervativno proračun na 494 evrih, ko bo natančno znana, danes je že, mislim da, bomo seveda z rebalansom proračun popravljali. In v skladu s tem je tekočih, smo predvideli tekočih prihodkov 5.382.000 evrov, od tega kapitalskih prihodkov 292.000 evrov, transfernih prihodkov 2 milijona in skupaj velikost proračuna 7.738.329. Že na začetku je treba jasno povedati, da je realna vrednost proračuna za 2 milijona nižja, ker je v proračunu predvidena investicija v čistilno napravo in kolektorski sistem v 1/3 vrednosti, to je približno 2 milijona. Da bomo pa lahko to izvajali, moramo dobiti sklep vlade Republike Slovenije o sofinanciranju čistilne naprave iz kohezijskih sredstev. Jutri imamo v 9:30, upam, da bo vse normalno, sestanek z ministrico na ministrstvo za okolje, ministrstvo za okolje v zvezi s čistilno napravo in gre predstavnik te komisije, predsednik komisije, pa jaz, pa predstavnik komunalnega podjetja, ki operativno te stvari vodijo na ta sestanek in vam bom lahko potem povedal, kako daleč so stvari. Sigurno sklepa še zdaj le ne bo, glede na to, da niso še ta evropska sredstva porazdeljena v celoti, ampak računamo na to in upam, da bomo dobili, da bomo dobili zagotovile, ker imamo vse stvari pripravljene, da lahko začnemo z investicijo danes, ne jutri. Izbrane vse izvajalce, tako da veste. To pomeni proračun v višini 7.738.000 evrov, od tega je tekočih odhodkov 2 milijona, 27%, tekočih transferjev 2 milijona 200, to je 29%, in investicijskih odhodkov 42%. Treba je povedati, da glede na to, da je povprečnina manjša, pri 1 evru nižje povprečnine pomeni približno 7.000 evrov manj denarja v proračun. In ta denar, ki je zmanjšan od realnih potreb in nalog, ki so jih občine dobile strani vlade in države, je seveda potrebno povedati, da bojo v glavnem trpele investicije. V proračunu smo upoštevali in smo zagotovili, zagotavljamo zdaj v tem trenutku sredstva za en normalno delo na področju družbenih dejavnosti in na področju komunalno-cestne infrastrukture. Seveda pa bo predvsem manj sredstev za to, da bomo lahko obnovili več ulic in se lotili asfaltiranja naših občinskih cest. Vprašanje je tudi, kaj bo s tem investicijskim tolarjem, ki je 2% od primerne porabe. Tu je bila tudi bitka na pogajanjih iz ene, država je želela prvič nič, potem je pristala na en, zdaj ne vem, a so pristali na 2% in ali lahko sploh glede na ogroženost, razvojno ogroženost, kaj lahko pričakujemo, to še pa ne vemo. Zato smo, bi rekel, zelo na ta način realno poskušali planirati. Z rebalansom bomo seveda potem prilagodili, glede na povprečnino. Na ta proračun, mogoče bi še rekel samo to, kaj predvidevamo na področju komunalno-cestne infrastrukture, nadaljevanje tistih investicij, ki so v lanskem letu bile polovično narejene, ne bom rekel polovično v celoti, ampak prisoje spodnji del, spodnji kraj, 3. ulica, na Produ nadaljevanje, proti od, da ne bom imenu uporabljal, nadaljevanje, na novo pa seveda nadaljujemo z asfaltiranjem občinskih cest kot Leše.
v višini teh sredstev. To je, seveda je še del sredstev namenjen za manjše obnove v višini kar nekaj 10 tisoč evrov, 100 tisoč evrov se mi zdi v proračunu, tako da bomo poskušali še kaj več od tega narediti. Kar se tiče investicij, sem že povedal, gre za investicijo izgradnjo čistilne naprave in kolektorskega sistema, hkrati pa v letošnjem letu se zaključujemo energetsko sanacijo objekta na ugaslih pečeh. Prijeli smo na ta proračun dva amandmaja in glede na predloge odborov sem jaz še danes predlagal tri amandmaje z manjšimi popravki. In sicer prvi amandma je predlagal gospod Andrej Stermec, in sicer da se iz proračunske postavke 100-111-72 financiranje političnih strank v povezavi z prejšnjim sklepom nad potočko številka 4 prenese na proračunsko postavko 1111-73 financiranje svetniških skupin v višini 10.559 evrov. Potem smo prijeli amandma svetnika gospoda Fajmuta Zdravka, da se iz proračunske postavke 100-111-72 financiranje političnih strank prenese na proračunsko postavko 43-20-14-50 financiranje društva na področju sociale in zdravstva v višini 1925 evrov. Posamezniki bojo potem obrazložitev še podali. Potem, da se iz proračunske postavke 43-18-17-50 promocije športne prireditve prenese na proračunsko postavko skrbništvo, telovadnice in športni objekti v osnovni šoli v višini 2112 evrov. Potem, da se iz proračunske postavke 43-18-17-35 vzdrževanje športnih objektov prenese na proračunsko postavko vzdrževanje športnega objekta Leše v višini 1700 evrov in iz proračunske postavke in proračunske postavke 43-18-17-35 170 evrov na postavko 43-18-17-36 vzdrževanje športnega objekta Leše. To je pet amandmajev. Prosim zdaj predsednike odborov in komisij, da podate svoje stališča odbora in komisij. Prvo odbor za proračun in finance, izvoli. Amandmaje. Prostite, jaz sem naredil na napako, seveda Veronika mora pokomentirati proračun, ki ga je tudi operativno pripravljala. Se upravičujem, ker sem jaz bil predolg, pa prosim, boš ti krajša, Veronika, izvoli. Dopolnjen predlog proračuna za leto 2015 je sestavljen iz splošnega in posebnega dela. Oba dela imata tri stolpce pri gradivu, ki ste ga prijeli. Prvi stolpec zajema zaključni račun za leto 2013, drugi stolpec je ocenjena realizacija za leto 2014 in tretji stolpec dopolnjen predlog za leto 2015. Višino prihodkov in odhodkov je že povedal župan. Razlika med prihodki in odhodki je pozitivna v višini 192.153. Presežek se zmanjša za dokapitalizacijo v bilanci B v višini 50.031 in za odplačilo kreditov v letu 2015 v višini 228.999 evrov. Tako da znaša skupni primankljaj 87.877, kar pa se pokrije iz sredstev iz preteklih let, tako da je proračun uravnotežen. Danes pa ste na mizo prijeli še tri dodatne strani obrazložitev, ker smo na proračunski postavki ureditev cvetličnih gred in parkov zraven pri obrazložitvi dopisali, da se iz te proračunske postavke oziroma projekta financira tudi zunanja ureditev objekta na stadionu Plato.
To bi bilo na kratko. Hvala. Torej, želite, da prvo glasujemo o amandmajih? Želi kdo o amandmajih posebej razpravljati? Ne želi. Potem dajem v glasovanje prvi amandma, ki ga je podal gospod Andrej Stermec za prenos iz postavke 100-111-72 na 100-111-73 financiranje svetniških skupin v višini 10.559 evrov. Kdo je za sprejem tega amandmaja? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 za, kdo proti? 1 proti. Kdo se je zdržal? Koga nisem štel? Aniga, hvala, sem povedal štel. 15 za, 1 proti. Smo pri amandmaju, je smiselno glasovati za amandmaj številka 2. Pravico, v redu, izvoli, izvoli. Dajem predlagatelju, jaz se opravičujem, ker nisem dal prej predlagatelju besede. Ni potrebno. Dajem besedo, izvoli, Zdravko. Jaz imam še 6 minut, ker sem prej eno čest izkoristil in se opravičujem, da bom še enkrat nekatere stvari povedal na podlagi česa, sem se pač odločil, tako da ne bom nadaljeval po vsega razlagu, kaj je ustavno sodišče meni v zvezi z takim, tako porabo sredstev, ko gre za svetniške skupine. Mi gre denar v proračunu, povečujemo letos sredstva za delovanje svetniških skupin že za 7%, torej zdaj tetih nadaljnih 25%, To bo res lep občutek, da v teh kriznih časih rešujemo svoj standard na tak način. Pa dobro, naj bo. Jaz sem pač pri razporeditev na postavko, iz katere bomo pričeli investicijo v izgradnjo nadstrešnice pri zdravstvenem domu, predlagu pri odločitvi za predlog, pa sem upošteval prvič, da je gradnja nadstrešnice in pa nasploh financiranje socialne in zdravstvene dejavnosti bolj nujno kot financiranje svetniških skupin in drugič, da financiranje svetniških skupin poteka že sedaj v obliki pokrivanja stvarnih stroškov povezanih z delovanjem članov občinskega sveta in da dosedanje financiranje političnih strank ni bilo namenjeno za pokrivanje stroškov delovanja izvoljenih predstavnikov političnih strank. Temveč omogoča delovanje političnih strank. Naj povem še, da izvoljeni člani iz političnih strank na Prevaljah za delovanje stranki plačujemo oziroma odvajamo 10% svojih sejnin. Tako poteka financiranje naše politične stranke in tako poteka financiranje naše svetniške skupine, torej tisto, kar dobimo sejnin, tako da ostali damo 10% politične stranke. To pojasnilo, v podkrepitev bom pa, zato da ne bom časa zapravil, vam poslal tisto od ustavnega sodišča mnenje, če boste kda imeli čas pa voljo, si preberite. Hvala, prosim, da še lahko to povem, da z tem, ko sem zadevo pojasnil, omikam predlog amandmaja, ker se ne bom pustil preglasovati. To mi je že gospod Berni napovedal, da bojo me preglasovali, zato pa sem tokrat amandma kljub temu še vložil in predlog obrazložil. V nasprotnih primerih pa seveda tega ne bom več delil. Rekel bi sem še to, da pojasnim vsem članom občinskega sveta, da se jaz zavedam, da imam dve funkcije kot svetnik. Eno je, da je moja pravica in dolžnost, da svetujem. Svetujem tudi ostalim in skozi razpravo poskušam pojasniti svoje poglede na neko stvar. To pravico sem si zdaj vzel, svetujem. Druga pravica moja in odgovornost, tako do vseh vas, je pa, da odločam. V tem primeru
in v vseh primerih odloča večina. Prvega dela svetovanja mi pa nobeden ne more oduzeti, razen seveda proceduralno, ko bom čez 10 minut izpolnil 7 minut. Hvala. Hvala lepa. S tem z umikom drugega amandmaja ne bomo glasovali o drugem amandmaju. Smo pri amandmaji, ki sem jih vložil. A je potrebno še posebna obrazložitev za te amandmaje? Tu so predlogi na odborih, je bila zadeva predlagana in ta predlog je zdaj tak, kot je. Dajem na glasovanje predlog amandmaja, da se iz proračunske postavke 1.318.11.50 promocije športne prireditve prenese na proračunsko postavko skrbniško telovadnice in športnih objektov pri osnovni šoli 2.112 evrov. Kdo je za sprejem tega amandmaja? Želi kdo razpravljati? Dobro, se prečujem. Izvoli. Samo pri tetmo, ne pri vseh, čeprav se tiče tudi vseh ostalih, ker ne nasprotujem kakršnikoli pri razporeditvi, saj si vendarle v osnovi tudi najprej ti predlagal, zdaj pač predlagaš spremembo. Bi pa rekel to, da smo na zadnji seji občinskega sveta za sklepom dali v javno razpravo proračun. In so bili pozvani vsi, da dajo pripombe, tudi odbori. In si predstavljam, da če odbori in posamezniki v konkretni zadevi niso dali predloga za spremembo, da tudi ne bi bilo najbolj prav, da danes dajajo oziroma pol preko župana vlagajo še amandmaje. Zato, ker ko se razprava zaključi, se zaključi, a ne? Jaz bi razumel, da se amandmaji dajejo za nekaj, kar se je zgodilo po tistem, ko je rok potekel, za v prihodnje. No, prav bi bilo, da bi v normalnih razmerah tak proračun obravnavali. Se je bil zato objavljen. Tudi tisto prejšnjo zadevo nismo rabili na tak način obravnavati za amandmaje, a ne? Čisto redno. Predlagati skozi organe, kjer smo ali kot posamezniki, ali tudi za zadevo, recimo Leš ali česarkoli, športno društvo, glede sredstv, ki jih rabi in tako naprej. Nobenega, se pravi, mi damo nekaj v javno razpravo, pa se mora pa nekaj zgoditi in tule pa imamo neke take izredne razmere in obravnavamo. Nisem za tak način. Drugače je bil zamišljen, zato se je dal v javno razpravo. To sem povedal, nisem pa vsebinsko proti, da ne bo kdo rekel, da sem proti Lukanu ali ne vem proti komu, za kaj se gre, se niti ne poglabljal v tiste zadeve. Sem pa proti načinu. Hvala, bomo upoštevali naslednjič res, da je, ko je javna razprava, ko so roki in so roki. Dobro. Še kdo želi razpravljati o tej temi? Ne želi, potem dajem na glasovanje ta predlog, ki sem ga prebral. Kdo je za sprejem tega? 16 za, pa en zdržan, v redu ga ni. Naslednji iz proračunske postavke 43.18.11.35.700 evrov na proračunsko postavko zdržovanja športnega objekta Leše. Kdo je za ta predlog, kdo je za ta amandma? Lahko razpravljaš, izvoli. Hvala. Lahko dam odgovor, da zaenkrat pokrivamo vse tekoče operativne stroške na vseh krajevnih skupnostih. A ne? Pokrivamo tiste, ki so. Jasno pa je, da so standardi različni in da moramo počasi priti na podobne standarde, tudi drugod, kjer niso. Želi še kdo? Če ne, dajem na glasovanje ta predlog amandmaja. Kdo je za? 17 za. Vsi za. In še amandma, ki predstavlja iz postavke
43, 18, 17, 35 na vzdrževanje športnega objekta le še 170 evrov za komunalne storitve. Kdo je za sprejem? A želi kdo razpravlja? Ne. Če ne, dajem na glasovanje. Kdo je za sprejem tega predloga? Amandmaja. Vsi za. Hvala. S tem smo amandmaje zaključili, sprijeli. Proračun seveda bo dopolnjen s temi in prosim še predsednike odborov in komisije za stališča odborov. Komisije, odbor za finance, proračun, izvoli. Hvala. Odbor za proračun in finance je predlog proračuna pregledal, se z njim seznanil, ga obravnaval in ga potem na koncu z dodatnimi predlogi in pripombami soglasno predlaga občinskemu svetu obravnavo in sprejem. Hvala. Odbor za komunalno cestno infrastrukturo. Dovolimo te. Kot vidim, se je verjetno prikradil en tiskarski škrat v citat sklepa. Odbor za KCG predloga ni sprejemal, ne, ampak se je s predlogom seznanil in podal določene pripombe. Zdaj, kot že sam župan ugotavlja, smo isto bili mnenja, da je pač vse na področju teh nekaj manjših investicij proračun zelo posiromašen, ampak takšna so dejstva, preko tega ne moremo. Podane so bile določene pripombe, zdaj del teh je bil upoštevan, del ne, jaz sam se zavedam, da pač vse je nemogoče vedno upoštevati, ampak če lahko še svojega stališča povem, da v grobem pa je tisto bilo upoštevano. Hvala. Predsednica odbora za družbene dejavnosti. Odbor za družbene dejavnosti je tudi pregledal proračun in prav tako kot ostali odbori dodal nekaj dodatnih predlogov, ki so bili tudi nekateri že upoštevani, pa mogoče toliko, da jih omenim, da je potrebno na povečati sredstva za delovanje krajevnih skupnosti in mogoče upoštevati število prebivalcev krajevnih skupnosti, da je po proračunu potrebno zagotoviti sredstva za poenoteno vzdrževanje zelenic, okolice, spomenikov, pomnikov, kulturne dediščine, športnih površin, tako na Prevaljah kot na območjih vseh krajevnih skupnosti in da se proračunsko postavko Stari vrtci prestavi na drugo ustrezno proračunsko področje. Hvala. Še predsednik odbora za gospodarstvo, izvoli. Hvala za besedo. Odbor za gospodarstvo in dejavnosti sprejme predlog proračuna občine Prevalje za leto 2015 in ga predlaga občinskem svetu obravnavo. In sicer z naslednjimi pripombami in predlogi. Proračun se zagotovijo sredstva za zapiranje odlagališča, proračun se zagotovijo sredstva za izgradnjo čistilne naprave, proračun se zagotovijo dodatna sredstva za projekt ureditev vaškega jedra Šentanev, v proračun se zagotovijo sredstva za nakup igrala za otroška igrišča. Sklep je bil soglasno sprejet, lahko pa rečem, da si predlogov niso bili sprejeti. Hvala. Hvala. Predsednik komisije za tudi pripravno vprašanje. Izvoli. Ja, zelo malo zgubo nič unit. Statutarna je predvsem z vidika statutarne ustreznosti priprave proračuna in postopka zadeve obravnava in v tem smislu potem tudi upozorila na nekatera neskladja, tako na prihodkovni strani smo predlagali, da se izključi prihodek na račun terjatev, ki niso bile priznane pri stečajnih podjetjih, potem, da je ta okoljska terjatev v prihodki na področju okoljskih prihodkov nizko planirana 50 tisoč evrov, kar je bil odgovor, da seveda se ne računa na to, da bo odlagališče z mest obratovalo celo letno, vendar le na odhodkovni strani in zdaj vidim še naprej tudi kar 146 tisoč pa še nekaj stroškov za kazni oziroma odškodnine, kar pa mislimo, ker je povezano z projektom Kocirod, ki je regijski, od 12 občin, ali moramo vzpostaviti čim prej prihodke na račun tega od ostalih 11 občin v višini 90% tistih odhodkov, če je to sestavni del investicije, sicer pa čim prej pridobiti uporabno dovoljenje in potem vse stroške poslovanja, med katere bo spadale tudi te odškodnine,
prenesti na Kocjer rod, ker tako stanje, da mi zagotavljamo prihodku 50 tisoč od vsega smetja na račun odškodnin, plačujemo pa 146 ne gre. Skratka, to so nekatere tiste pripombe bile, nekatere so se upoštevale, nekatere so pa seveda take, da so stvar aktivnosti, ki se morajo v naslednjem obdobju odviti. Hvala. Hvala lepa. Mogoče bi samo komentiral, prejšnji teden v četrtek je bil sestanek vezan na odlagališče zmes v Slovenj Gradcu na Kocerodu, so bili predstavniki Arsota in dejansko so zagotovili, da so že vzeli v roko tisto, kar jim je bilo lani marca poslano in da posebnih pripomb ni bilo vsaj do zdaj, da preverjajo še odtoke vode in računamo, da bo v spomladanskih mesecih okoljevarstveno soglasje in potem tudi uporabno dovoljenje pridobljeno oziroma bo še ta razgrnitev, ki bo potrebna. Tako da računamo, da bo najkasneje z junijem štartalo, če bo prej pa še boljše. Dajem zdaj proračun v razpravo, želi kdo še razpravljati o proračunu. Izvoli. Ja, lep pozdrav. Jaz sem že na odboru, tudi predsednik je že nekaj omenil, predsednik odbora za gospodarstvo omenil, pa bolj, ko sem gledal ta proračun, sem mislil, da bo te tisto, kar sem pač dal pobude, da bo kaj uresničeno tudi v tem, bom rekel, ta pravem proračun. Recimo, govorim za razne odseke na Holmeco, recimo Valenci, potem na Poljani, potem ta odsek od regionalne ceste do Gradišnjega mosta, Borovnica, da ne govorim, Malinek, muzej starega orodja. Potem pa, kar je pa najbolj pereče, je pa pereče čistilna naprava, prej se župan omenil, da nekako, da bo zasejala tista zvezda. Čistilna naprava pri Štoparju sem tudi omenil na odboru za gospodarstvo, da tam so že plačali prispevki ti ljudje. Delno. Pa ni, vem, da vete vsi, samo jaz moram povedati to, zato ker mi leži na srcu. Potem ni omenjena niti čistilna naprava, sem tudi zanj omenil na gospodarstvo, recimo te poslovne enote, ko so čistilne naprave, Lokovica, Poljana, recimo tudi z na vrhu smo se pravali pri Kralju, ne, bil je prisoten tudi podžupan, pa tajnik, ne, da bi se tam določili se kakšno lokacijo, kje bodo ostale te čistilne naprave. So pa določene pozitivno, pa je recimo samo ta cesta Štopar Hobr, je namenjenih 5000 evrov, pa se mi projekt. Zdi... Projekt. Tri, prosim? Za projekt. Ja, za projekt, samo ne vam povem do konca, opažam že, sem zadnji listu, zdaj že dve, ali ta tretje leto je to netr. Potem tisto zapirano odlagališče sem videl, da to je nekako 24.667. Potem pa ta je tudi dobra ideja, že koliko sem tu v občinskem svetu, asfaltirane mimo kmetij. To sem dobil od predsednika krajevne skupnosti Šintanev, to je za pozdraviti. Naslednjo pa mi je vzel kolega tisto za glede odškodnine. Ne? Odškodnina je tamle, kolega malo preč povedal, odškodnina je 123.268,50 evrov. To je ta odškodnina, ko je že kolega povedal, kako se ne bi to rešil. Jaz bi pa sam nadaljeval. V tem projektu Kocjeroda smo naredili, vse smo naredili, nismo pa tisto naredili ta glavno, kar bi mogli narediti, recimo od regionalne ceste, odcep KAC, si vemo, kako kritičen je ta odcep. To je prav tako, kot bi, na primer, ne vem,
da je reka nekih vmes, pa hočemo združiti na drugo stran, pa ne naredimo mosta. Na vsaki strani pa naredimo asfalt, mosta pa ne naredimo. To se pravi, da je brez pomena. Toliko sem imel, verjetno, da bom glasoval proti proračunu. Hvala. Hvala. Še kdo želi? Zdaj jaz bi malo komentiral, seveda želja in predlogov krajevne skupnosti Holmec je veliko in vseh v enem letu sigurno ni možno rešiti, to se ve. Lokacije čistilne naprave pri Štoparju se pogovarjamo zdaj glede na to, da nam je Arso vrglo ven to lokacijo, ki smo imeli. Jo moramo premakniti na drugo mesto. Predvidene so čistilna naprava Poljana, čistilna naprava za Borovnico in ta del, pa čistilna naprava Šentanov. To so te večje, mislim, ne velike, ampak manjše čistilne naprave, ki so v teh naseljih predvidene. Nekaj imamo sredstvo za projekte, poskušali bomo tudi kaj uresničiti, ker smo se prijavili vse občine z malimi čistilnimi napravami, še vedno poskušamo, čeprav smo že dobili odgovor, da ne bo možno sofinanciranje z evropskimi sredstvi. Jaz mislim, da nekatere stvari vseeno bomo upravljali, odvisno je pa od tega tudi od realizacije proračuna, imamo še nekaj možnosti vnotraj v skupni postavki obnova manjših odsekov v višini 100 tisoč evrov. Še kdo želi, če ni, potem dajem na glasovanje. Odlok o proračunu občine Prevalje za leto 2015 v skladu z 92. členom poslovnika. Kdo je za sprejem odloka o proračunu občine Prevalje za leto 2015? Kdo je za? 15 za. Se kdo vzdrži? Kdo proti? Dva proti. En zdržan, en proti. Enega ni bilo. Hvala, s tem smo to točko zaključili, smo pri točki 6 dnevnega reda. Predlog prodajnih cen zbiranja komunalnih odpadkov in zbiranja bioloških odpadkov. Že kar nekaj časa od lanskega, od sredine lanskega leta se pogovarjamo in pripravljamo predloge o spremembah cen komunalnih odpadkov. Občine Mežica, Črna in Ravne so to že sprijeli, občina Prevalje pa smo se odločili, da smo pripravljeni sodelovati. Pri tem nismo iz razlogov, veste kakih razlogov, ker pač direktor komunalnega podjetja ni znal odgovoriti na nobeno konkretno vprašanje v zvezi s tem, ampak glede na situacijo v komunalnem podjetju vseeno mislim, da ljudje na komunalnem podjetju stvari relativno dobro upravljajo, zato je pač naš prispevek k temu, da gremo v uskladitev cen za odvoz in zbiranje komunalnih odpadkov. V skladu z uredbo Republike Slovenije vsako leto potrebno sprejemati cene komunalnih, torej vode, odpadkov, komunalne cene, zaradi tega, ker vsako leto na podlagi zaključnega računa se pripravi v skladu z uredbo predlog za cene. Tako bomo v letošnjem letu, po marcu, verjetno v aprilu, dobili predlog za znižanje cen vode, glede na rezultate v lanskem letu, vodarine in vode. Za komunalne odpadke pa komunalno podjetje predlaga in na odborih smo o tem razpravljali, 15% dvig cene, to pomeni 0,39 evra po osebi na mesec več za zbiranje in odvoz komunalnih odpadkov. V tej ceni je tudi del pokrivanja odlagališča komunalnih odpadkov Lokovica, ki bi ga radi zaključili v letih 15, 16 in 17. Krati bomo komunalnemu podjetju predlagali, da poskusi, takrat, ko bo ekipa v komunalnem podjetju konsolidirana, zdaj ekipa ni danes je imel nadzorni svet sestanek, kjer je odprl
predloge kandidatov za vodenje komunalnega podjetja. Ko bo ekipa konsolidirana, seveda se bomo korektno in konkretno pogovarjali z komunalnim podjetjem o vseh stvareh. In bomo tudi predlagali, da naj se odlagališče zapre prej, zaradi tega, da skrajšamo rok od plačila odškodnin, od zapiranja, od zaprtja odlagališča še 7 let za stanovalce, ki so v bližini odlagališča na Lokovici. Zaradi tega, da se seveda to obdobje skrajša in ta možnost seveda obstoja. Krati je predlog za dvig cen za biološke odpadke. Biološki odpadki so zelo velik problem. 46% občanov koristi to storitev. Ta storitev je bila, cena za to storitev je bila postavljena pravzaprav zelo, zelo nizko oziroma skoraj nič oziroma par centov, nekaj 10-30 centov. Zato se je še kar precej posameznih objektov oziroma občanov odločilo, da dajejo biološke odpadke v predelavo. Namen, osnovni namen politike strategije bioloških odpadkov je, da se biološki odpadki kompostirajo doma, tam, kjer je možno, pri individualnih hišah. Zato pričakujemo, da bo zaradi povišanja cen iz tega povišanja cen, da bo dve tretjini uporabnikov, tisti, ki lahko kompostirajo, ne bojo več uporabljali te storitve, za ostale pa tiste, ki ni možno, je pa seveda potrebno sprejeti ceno, ki je potrebna za to, da se ta predelava bioloških odpadkov izvede. Toliko bi imel na začetku kot obrazložitev, pa bi prosil predsednika odbora za KCG za mnenje stališče odbora. Odbor za KCG je obravnaval in tudi sprejel ta predlog uskladitve cen tako komunalnih kot bioloških odpadkov. Bi pa samo nekaj še dodal pri županu, ki rekel, da pač se predvideva znižanje cen tako za vodo, kot tudi za kanališčino. Tudi za kanališčino. Hvala za dopolnitev. Predsednik odbora za proračun in finance, izvoli. Ja, tudi odbor za proračun in finance se je seznanil s tem predlogom. Imeli smo malo bolj obširno debato, nekaj pripomb in na koncu z 5 glasovi potrdili in ga predlagamo občinskemu svetu obravnavo in sprejem. Hvala lepa, dajem v razpravo ta predlog. Želi kdo razpravljati? Izvoli z roko. Jaz bi samo v enem delu, ko se na vse ne spoznam, tega da pojasnim, ker sem jaz kriv za tisto, da smo tako nizko ceno za kompostovanje, ali kako se mu reče, sprejeli. Predelava bioloških, kompostiranje. Kompostiranje. V prejšnjem mandatu sem te zadeve na strokovnem nivoju najprej jaz usklajeval in seveda nisem čutil za potrebno ugotoviti, da so naredili napako, ki je bo v korist občanov. Medtem, ko smo ostale cene jim zbili, smo jim to pustili, tako so jim narobe zračunali, zračun so pa naredili tako, da so iz maso celotnih stroškov razdelili na vse enote, kot da bomo vsi dajali to, ker je pa bistveno manjšo število enot tistih, ki to dajejo, oni imajo pa stroške zaradi kilometrin pa vsega polne, je pa prišlo do take razlike v ceni. To zdaj razlagam zato, ker se bojim, da tudi ta nova cena ne bo prava, ker bo spet prišlo do tega, da bo zdaj pa zaradi visoke cene verjetno še kaj strank se odločil za drugačne rešitve, kar bo pa spet povzročil, ker je masa enaka strošku, a ne, da bo zguba. A ne. Hočem to reči, da bo verjetno mrl v novo vodstvo, pa pol tudi občinski svet, skup z odborom za KCG v prihodnje, recimo v naslednjem letu, zaradi tega problema razmišljati o neki
bolj, bom rekel, subvencionirani ceni na tem področju, kjer bomo jih iz ničesa drugega mrli pokrivati, ker tržnega principa tu ne bomo mogli dosegati. Ne? Sam ne vidim zdaj v tem trenutku, kaka bi naj bila najbolj optimalna rešitev, tak verjetno dolgoročno ne bo šlo. Pa še to bi rekel, ko sem tam že omenil na odboru za finance, pa v proračun tudi spada, zdaj, ko bomo zagotavljali skozi ceno namenska sredstva za investicijo v zapiranje, to zapiranje dajmo sistemsko tudi pravo zastaviti, pa urediti na tak način, da bojo vse štiri občine sprejele to kot investicijo, si razdelile stroške po tistem ključu, potem zagotovile, da bojo finančni tokovi tekli tako kot morajo, pa seveda pozdravljam tisto zadnjo, a ne, da se bi vendarle čas samega zapiranja skrajšal na fizično gledano na pol leta, odplačilno pa na naše tri. To bo zato, ker imajo krajani v pogodbi gr, da dobivajo odškodnino še 7 let po zaprtju. Ak zaprtja si pa razlagam z tehničnim pregledom. Torej, ni vseeno, kdaj začne teči 7-letni rok. Letos septembra, do takrat smo sposobni to zapreti, ali pa čez 3 leta. In je to 120 jurjev na leto stroška. Hvala. Hvala lepa. Še nekaj bi rekel. Strategija, ne samo svetu, tudi Slovenije je in nekaj občin je že sprijelo, pravzaprav neke take odloke o tem, da grejo v strategijo nič odpadkov. To pomeni kompostiranje in predelava. Pravzaprav, da nič odpadkov skor ne ostane več za odlaganje na odlagališču komunalnih odpadkov. In svet, Avstrijci to že imajo, ne? Ampak pri nas nekatere občine grejo to, da zmanjšajo, da čim bolj zmanjšajo tisto, kar se odlaga na odlagališčih komunalnih odpadkov. Res je pa nekaj. Mi smo ves čas upozarjali in jaz osebno, vse ostale občine in župane, da mi, ko smo šli v sedanji način zbiranja, ločevanja odpadkov, smo šli na nižji standard, kot smo ga imeli. Mi smo imeli standard, da smo sami ločili odpadke, papir, plastika, kovina, steklo, ostalo pa ostali odpadki. Zdaj smo šli na dve kanti. To pomeni, vse suhe odpadke, ki jih mečemo skupaj, jih na koce rodo ločujejo. To pa zaradi tega, ker je bila Mižiška dolina pravzaprav na višjem standardu kot ostali in se je pač koce rod prilagodil temu. To je en razlog, drugi razlog je pa zaradi tega tudi, ker so se bali, da bi nekdo na črno prodajal posamezne odpadke, ki so kot surovina. Pravzaprav gre v to smer strategija odpadkov, da še tisti odpadki, ki jih je treba odlagati, grejo v energetsko bazo. To pomeni so surovina za gorivo, za kurjenje, za predelavo. V tej smeri, zaradi tega mi smo, seveda, nismo pač preglasovali se je takrat, da gremo nižji standard. Posledica tega pa je, zakaj ne vemo, da se pa zdaj bistveno slabše sortira v Mižiški dolini, kot se pa sortira v ostalih dolinah. Imamo bistveno slabše rezultate. In ko bo se zgodilo tudi to, da se bo po posameznih komunalnih podjetij obračunavalo ceno predelave komunalnih odpadkov za različno ceno, bo tisti, ki slabše ločujejo, udarjeni z višjo ceno. Zato je treba v izobraževalnem smislu, v prevetritvi, v tem, da ljudje res poznajo, da je zaradi nas samih pametno, da ločujemo tako, kot je treba ločevati. Seveda tudi kocerod bo šel zadevo naprej, tudi naloge, ima posebne naloge, kocerod zato, da bi čim bolj racionalno z najnižjimi cenami pravzaprav opravljal to svojo dejavnost. Izvoli. V
teh bioloških odpadkih sicer zgleda čisto enostavno, vse reče, podražimo storitev, bojo ljudje bolj šli na svoje, ampak ni samo to, to ne bo nič vplivalo na to. Nekaj jih bo še vedno pol meta oveja v les, tako naprej, če se to, ampak jaz mislim, da je to, tako se napisal, tudi rekel, da je treba iti v neko razsvetljenje ljudi, poučevanje, in to bi jaz predlagal, da bi nekaj odgovorni za to nekaj naredili, pa da bi se to malo bolj pospešilo. Ker letec postaje čisto rutinski in mu je pa vseeno. In to se je poznal v Mežiški dolini. Tako da ni samo cena, ampak je treba ljudi na to pripraviti. Hvala. Hvala. Popovače. Jaz se ne bi dotikal cen ali vsega ostalega, bi pa mogoče, kar je župan zelo lepo nazorno prikazal pri ločevanju nekaj stvari, pa mogoče, ko je upomnil, nasplošno, a ne, mi smo dejansko Mežiška dolina, najmočnejša dolina v tem sklopu naše koroške regije, kjer nas je okrog 28,000. In seveda, ko pogledamo našo strukturo poseljevanja, Javornik, 4500 prebivalcev blokovskega naselja, se vprašimo, 4500 prebivalcev nima muta, pa ima 7 blokov. In v blokih nastajajo problemi, da ne govorimo v Prevalje, naselje Rodarjevo, Mežiška, Leška, vse ostalo, Mariborska ulica, to so pretežno, ta del doline je blokovski del in v tem je težko kontrolirati, medtem ko ostali bolj ko ne imajo individualne hiše, gledamo Uzenico, Muto, če pogledamo, ne vem, Mislinjo, edino v Slovenj Gradcu imajo blokovska naselja, ne? In v blokovskih naseljih, bom rekel, bolj ko ne nastajajo težave. Pri individualni hiši dejansko ti lahko fizično osebo ga opozoriš ali kakorkoli. Tudi v bloku lahko, ampak v bloku stanuje 30 ali 40 stanovalcev in je to malo težje najti tistega, ki mu boš rekel, le ti si vrgu, ne ter pa to stvar, ki ne sodi tja. Zato sem jaz hotel upozoriti na to, pa še nekaj, mi poberemo v dveh dneh ravne Prevalje, se pravi 20,000 prebivalcev. Slovenj Gradec v 4 dneh pobere 16,000 prebivalcev. Tako da boste malo imeli primerjavo, v kakih količinah odpadkov pa vsega tega se gre. Hvala. Hvala lepa. Seveda je tudi predlog racionalizacije zbiranja odvoza odpadkov. V nekaterih komunalnih podjetjih imajo zimski in letni režim odvoza komunalnih odpadkov. In to naloga seveda čaka in komunalno podjetje in Kocerod, pa še cel kup drugih nalog. Še kdo želi? Če ne, potem dajem predlog sklepa na glasovanje. Kdo je za sprejem tega predloga sklepa, ki je pred vami? Kdo je za? 15 za. Kdo proti? 2 proti. Hvala. Štirnaest za. Popravljam. Še enkrat preštev. Se upravičujem. Hvala lepa. Smo pri točki 7, predlog sklepa o spremembi dopolniti sklepa o določitvi najemnin. Prosim, Veronika, kratko obrazložitev. Na zadnji seji občinskega sveta se sprejemali sklep o določitvi najemnine za uporabo športne dvorane, male telovadnice in velikega igrišča v športnem parku v Gasle Peči. V tabeli je prišlo do napake pri dveh postavkah strani pripravljavca, gradiva, to je šole, tako da imate na mizi sklep o spremembi dopolniti sklepa o določitvi najemnine pri uporabi športne dvorane za rekreativne namene in vadbo in pri uporabi male telovadnice za rekreativne namene in vadbo. Hvala. Odbor za proračun in finance, izvoli. Naš odbor je sklep obravnaval, ni bilo nobenih pripomb in se soglasno z njim tudi strinjal. Hvala. Dajem v razpravo. Želi kdo razpravljati?
ne želi, potem dajem na glasovanje, kdo je za sprejem tega sklepa, kdo je za? Vsi za. Hvala. Smo pri točki 8, lokalni program kulture in lokalni izvedbeni načrt kulture, glede na to, da predsednika Komisije za kulturo gospoda Kavtičnika ni danes, ker ima obveznosti, bo gospa Greta Jukić podžupanja kratko obrazložila. Izvoli. S poudarkom kratko. Ja. Ljubiteljska kultura, možnost vključevanja vsakogar v kulturno ustvarjanje na celotnem slovenskem kulturnem prostoru, to je v bistvu glede ljubiteljske kulture novela zakona o uresničevanju javnega interesa v kulturi. Vsaka občina mora zagotavljati delovanje kulturnih inštitucij, predvsem ljubiteljske kulture. Na nivoju krajev manjših občin se povezujejo z Zvezo kulturnih organizacij ali pa z Skladom ljubiteljske kulture za območje. Na nivoju večjih občin se ob ljubiteljski kulturi profesionalna kultura izvaja preko muzejev, galerij in pa seveda knjižnic, ki upravljajo za nas dejavnost kot javni zavodi. Od decembra je začela delovati oziroma je bila dana zahteva, da mora vsaka občina ponovno prevetriti svoj lokalni program kulture in ga nekako novelirati oziroma v načelnem pogledu sprejeti z novimi zahtevami oziroma prevetriti, kako in kaj na katerem področju oziroma kako stvari na področju kulture stojijo. Predvsem gre za to, da se zmanjšuje število folklornih skupin po Sloveniji, da se zmanjšuje število godb, da imajo godbena pihala izjemne težave zaradi pomankanja financ, da se recimo prenehajo z delovanjem gledališke skupine. Torej vse te dejavnosti, ki zahtevajo več denarja. Zakon uresničevanja javnega interesa v kulturi pa spodbuja, da se te stare vsebine, ki so določene zadeve že preživele, novelirajo tudi z novimi in predvsem, da se da velik poudarek tudi filmu, televiziji, da se da tudi velik pomen fotografiranju in pa tem novim medijem in pa da se čim več vsebin, kar je možno, da tudi na elektronski medij. Torej, vse te stvari, to so nekaki koraki za izhodišča, ki smo jih mi pač imeli pred sabo, da smo pripravili en tak okvirni program za kulturo, ljubiteljsko kulturo do leta 2017, ki pa to, kar bomo danes sprejeli oziroma tak predlog, ne pomeni, da to ni živ dokument, ampak dokument se lahko vsako leto tudi v tem delu spreminja. Ob vsem tem je pa vsako leto zavezujoč pa izvedbeni plan za kulturo, ki ga pa mi vsako leto itak sprejemamo in tam so pa navedene številke. Torej, da gre to za dva dokumenta, ta dokument, ki je pravzaprav razvojni in je naš del razvojnega programa občine, drugo je pa ta izvedbeni, ki ga vsako leto pač sprejemamo. Morda bi rekla še to, da ugotavljajo, da recimo določene javni skladi za ljubiteljsko kulturo ne nudijo dovolj tehnične in pa ne strokovne pomoči ljubiteljske kulturi, da je težnja, da se ustanovijo študijski centri, ki bi znali svetovati in nekako profesionalno povezovati in pa nuditi suport vsem tem kulturnim inštitucijam. Naloga občine je, da zagotavlja prostor, možnosti vsem kulturnim društvom, ki želijo delovati, da se združujejo v skupine, tudi drugih narodnosti.
In še druga naloga lokalne skupnosti pa je, da omogoči tudi izvedbo prireditev profesionalnih skupin, kajti ljudje nimajo vsi možnosti obiskovati te recimo gledališke ali koncertne prireditve v mestih. Torej, naloga je seveda na dveh nivojih, torej ljubiteljska kultura, drugo je pa tudi potem nudenje te profesionalne kulture. Seveda v okviru vseh finančnih možnosti. Zdaj teh podrobnosti, recimo pri nas se stvari zadovoljivo odvijajo, imamo prostorske možnosti, kar se tiče financ med občinami, mislim, eni najboljše, čeprav v kulturi, ljubiteljski kulturi je premalo denarja, ampak kljub vsemu ima občina posluh, kljub vsemu se nekako prihaja nasproti društvom. So se pa začeli povezovati tudi društva drugih narodnosti in stvari so se začele premikati tudi v to smer. Prav tako se pa upam, da se bodo tudi premaknile na nivoju medijev, teh sodobnih medijev, filma, morda potem fotografije in pa recimo spleta ali teh sodobnih zadev. Torej, vse ostale stvari, pripombe na ta program, ki smo jih še dodali, pa bo Hedvika povzela. Predsednica Komisije za družbene dejavnosti, izvoli. Ja, odbor za družbene dejavnosti je res preučil ta dokument, vsi člani odbora so aktivno sodelovali in tudi res preučili ta program. Ugotovili smo, da je program dobro pripravljen, dali pa smo seveda nekaj dodatnih pobud, da se v program, govorim za lokalni program kulture 2015-2018, še doda. In sicer smo predlagali nekaj takih čisto tehničnih sprememb, nekaj pa tudi vsebinskih. Poenotiti zapis kulturnih društev, potem dodati alinejo kulturna dediščina, je treba dodati industrijsko dediščino Leše, ki je del geoparka Karavanke in je postala leta 2013 del Evropske globalne mreže geoparkov pod okriljem UNESCO. Da je pri kazalcih uspešnosti treba dodati tudi uspešnost kulturnih skupin na regijskih, državnih in mednarodnih tekmovanjih. In pri viziji naše kulturne dejavnosti pa smo dodali, da bi s programom sledili finančnim virom Ustvarjalna Evropa in pridobili evropske finančne vire v okviru nove finančne perspektive 2014-2020. S pomočjo potencijala kreativnih in kulturnih industrij nadgradili kulturno dediščino in umetniško tradicijo, pri tem pa povezovali nosilce izobraževalnega sistema, inovativnost in spodbujali nove oblike kolektivnega dela, krepili mednarodno promocijo naše lokalne kulture in da bi na področju kulturne dediščine vodili aktivnosti za vpis kulturne dediščine na seznam UNESCO dediščine in evropske dediščine. Torej, to so bili naše pripombe, da se to sem, ne pripombe, ampak pobude, da se to doda. Pri letnem izvedbenem načrtu za kulturo za leto 2015 pa smo dali pobudo, ker smo videli, da pač je v proračunu torej vrednost nakupa opreme za kulturne prireditve v družbenem domu komaj 1746 evrov, se nam je vzela ta postavka zelo nizka in seveda smo predlagali, da bi se na tej postavki lahko nekoliko povečala sredstva za opremo kulturnega doma oziroma družbenega doma za potrebe kulturnih prireditev. Drugače pa je odbor za družbene dejavnosti, torej ta izvedbeni načrt za obdobje lokalni program kulture za leto 2015 do 2018 in lokalni izvedbeni načrt kulture za občino Prevalje za leto 2015 sprejel in ga daje občinskemu svetu v potrditev. Hvala. Dajem v razpravo, želi kdo razpravljati? Ne želi, potem dajem na glasovanje predlog sklepa, ki je pred vami. Kdo je za sprejem tega sklepa? Vsi za. Matej tudi. Vsi za. Smo pri točki 9,
Letni program športa občine Prevalje za leto 15, prosim za kratko obrazložitev gospoda predsednika Komisije za šport Bogdana Popovca. Hvala. Jaz bom pa res kratek. Letni program športa za 2015. Program športa poleg sprejetega pravilnika in proračuna predstavlja podlago za realizacijo proračunskih postavk na področju športa. V letnem programu športa so opredeljeni programi športa, ki se financirajo iz proračuna, obseg programov in višina sredstev, ki so za ta namen zagotovljena v proračunu. Vsebina programa v točki 6 in 8 se nanaša na športne objekte, to so zajete investicije, vzdrževanje skrbništva športnih objektov, vrednost programa športa v letu znaša 316 934 evra, od tega se po razpisu dodeljuje sredstva v višini 69 tisoč za športne programe, ki jih izvajajo društva ter klubi in sredstva v višini 9 058 evrov za športne programe v vrtcu in osnovni šoli. To je na kratko. Komisija za šport se je seznanila s predlogom letnega programa občine Prevalje za 2015 in ga sprejme in predlaga občinskemu svetu v obravnavo in sprejem. To je pa kot sklep bil komisije za šport. Hvala. Hvala. Predsednica odbora za družbene dejavnosti. Na odboru za družbene dejavnosti smo sprejeli letni program športa občine Prevalje za leto 2015. Z nekaterimi pripombami in opombami. Dve od teh smo že na prejšnjem pri sprejemanju občinskega proračuna. Sta bila oba predloga sprejeta, gre za športne objekte, za vzdrževanje športnih objektov Leše in skrbništvo športnih objektov. Smo pa pri točki 6.2 skrbništvo športnih objektov želeli, da se doda tudi športno igrišče Leše, ki kot objekt ni omenjeno. Hvala. Dajem v razpravo. Želi kdo razpravljati? Ne želi, potem dajem na glasovanje. Kdo je za sprejem tega sklepa predlaganega? Vsi za. Hvala. Smo pri točki 10, program zimske službe. Prosim za kratko obrazložitev Bernarda. Program zimske službe se je že pričel izvajati in sicer poteka zimska služba od 15.11.2014 do 15.3.2015 oziroma pred tem potekajo že predhodne aktivnosti in potem še kasnejše aktivnosti oziroma glede na vremenske razmere. Skladno s 30. členom odloka o občinskih cestah v občini Prevalje je vzdrževalec kategoriziranih lokalnih cest javno-komunalno podjetje LOK DOO. Zimska služba obsega sklope dejavnosti in opravil, ki omogočajo prevoznost cest, prav tako varnost v cestnem prometu in v zimskih razmerah, da omogočajo prevoznost, podpisane so pogodbe s kooperanti, določene so relacije pluženja, posipanja, zagotovljanje in pripravljanje material, mehanizacija in oprema, vzdržuje se 112 km kategoriziranih lokalnih cest in 448 metrov javnih površin, parkirišč, avtobusnih postajališč, območje pri osnovni šoli, vrtcu, pločnike, stopnice, pokopališča in druge javne ustanove. Program pa je dejansko sestavljen tudi na osnovi prejšnjih let. Hvala. Hvala lepa. Predsednik odbora za KCG, izvoli. Odbor za KCG je obravnaval ta predlog zimske službe. Ga soglasno sprejel in enako predlaga tudi občinskemu svetu. Hvala. Želi kdo razpravljati? Ne želi, izvoli. Samo eno vprašanje. Ali ta zimska služba opravlja tudi vsa dela, mislim, če je v ta program tudi vsa dela, ki so potem, torej, govorimo o cesti, mogoče tudi po drugih, pa govorim cesta Prevalje Leše, ko lansko leto recimo, ker je bila veliko v tem času torej pošodrana, potem se pa ni, sploh se ni pesek odstranil in potem so bili seveda vsi jaški zamašeni in v bistvu potem ta žled je spet se dodatno otežil, ker ni bilo nič. Torej, to bi bilo treba mogoče ali javnemu komunitetu LOK reči, da je to tudi njihova naloga, da potem to tudi pometejo.
To je sestavni del. Hvala, želi še kdo? Ja, bomo opozorili posebej. Dajem ta predlog na glasovanje. Kdo je za sprejem tega predloga odloka? Kdo za? Vsi za. Hvala. Smo pri točki 11. Predlog odpisov. Veronika, prosim, kratko. Predlog za odpis osnovnih sredstev in drobnega inventarja občine Privale na dan 31.12.2014 strani javnega komunalnega podjetja smo prijeli predlog za odpis monitorja na zbirnem centru Lokovica. Sedanja vrednost tega drobnega inventarja je nič. Hvala. Če? Klopi. Strani stanovanskega podjetja Ravna DO smo dobili od predlog za odpis dolga iz naslova najemnin in sicer v skupni vrednosti 6.240,92 evra. Gre za dolgove iz leta 2000-2001 in sicer za stanovanje v bivšem samskem domu starih sledeh, potem za stanovanje ob meži 25A, kjer smo občina 50% solastnik stanovanja in smo dejansko najemnika deložirali. Vloženi so bili vsi izvršilni predlogi, ampak ker zneska ne more jo izterjati, se dejansko dolg vleče iz leta v leto. Prav tako pa se gre za eno stanovanje občinsko, kjer dejansko najemnice že več kot 7 let ni. Izvršitelj dejansko je neuspešen pri rubežu in nepremičnih in premičnih stvari. Dejansko stroški izvršitelja nastajajo, znesek se pa vleče iz leta v leto. Tako da to je predlog za odpis. Hvala. Hvala. Predsednik odbora za proračun in finance, izvoli. Staš. Ja, odbor za proračun in finance je vse te tri predloge odpisov pregledal in se brez večjih pripomb z njim soglasno strinjal. Hvala, predsednik odbora za KCG, izvoli. Tudi odbor za KCG se je strinjal z navedbeni gradišnikov, da zna biti strošek teh izvršilnih postopkov večji, kot pa je sama terjata, tako da se strinja z odpisom teh terjatev. Hvala, dajem v razpravo, želi kdo razpravljati? Ristič, izvoli. Jaz bi mogoče samo opozoril glede izvršitelno, no, zdaj, če bomo naredili odpis, je prav, da se jih čim prej obvesti, da ne bi ponovno stroškovnik nabijali, tako imajo navado, ne, ker hitro izkoristijo take zadeve, ne, tako da ne bi imeli še dodatne stroške. Hvala, še kdo? Če ne, dajem predlog na glasovanje. Kdo je za ta predlog? Vsi za. Hvala. Smo pri točki 12. Predlog komisije za mandatno vprašanje volitve in imenovanje. Prosim, Rafi, izvoli. Hvala lepa. Želi kdo razpravljati ta predlog? Ne želi. Potem dajem na glasovanje prvi sklep. Kdo je za sprejem prvega sklepa? Vsi za. Hvala. Dajem na glasovanje še drugi sklep. Izvoli. Želi kdo razpravljati? Izvoli. Jaz se upravičujem samo glede na funkcijo pa nujnost povezanosti z občino in z občinskim svetom. Tako smo imeli do zdaj na komunali pa na podobnih zadevah
ali je to nekdo, ki je iz občinske uprave ali pa je nekdo iz občinskega sveta z tega področja. To je edini način, ne da bi jaz kogarkoli podcenjeval, ampak glejte, tam bojo se sprejemale neke cene, tam se bojo dogajali sprejemi nekih programov, ki bo imeli za posledico neke cene in take. Jaz vem, da je problem, da ni bo predlogu, a ne. Razmišljam zdaj o tem, na kak način zadevo rešiti, ne imenovati pa ponoviti postopek ali kakorkoli. Kot občina moramo imeti interes na neki taki povezanosti. Hvala. Hvala. Formalno pravno ne moramo narediti nič drugega, kot glasujemo za. Ja, lahko pa postopek se spremeni. Katerega koli člana lahko odpokličemo. Tudi pred zaključkom mandata, v katerih koli nadzornih odborih, skupščina in drugih. Dobro, že želi kdo, če ne, dajem na glasovanje ta predlog drugega sklepa, kdo je za. 15 za, en se zdrži, ne glasuje, v redu. Smo pod točka pobude in vprašanja, želi kdo pobude in vprašanja, Čiki, Staš, v redu, gremo po vrsti, po tudi strani zdaj. Izvoli. Hvala. Jaz imam par pobud, bi vprašal tule, ko dobimo vabilo za občinski svet, piše lepo, da so vsi vabljeni, da so vabljeni tudi predsedniki krajevnih skupnosti, ali je možno, se vem, ali je možno, da dobi krajevna skupnost, ne samo Holmec, ampak da dobijo krajevne skupnosti gradivo za občinski svet. Jaz verjetno, da ne smejo diskutirati na občinskem svetu, prisestuje pa lahko, mislim. Mislim, kako vam prišel sam, če nisi znanjen s tem? Trenutno jih jaz seznanjam, tako pa štev zdaj tudi, ampak prej, ko sem začel, jaz smo še dobivljali, oziroma so ostali še dobivljali krajevne skupnosti, bi prosto to. To je eno. Drugo, prej sem hotel se, ko je bo glede cest, pa to. Regionalna cesta, če vam je znano, Kralj, jaz sem že posredoval preko župana lani, Kralj Hauser. Tudi je en stanovalc, je spada, oziroma dva sta, eden je privatnik, eden je pa stanovalc. Tam se ne pluži, čeprav se je prej plužil za časa, ne bi rekel Marija Terezija, ampak res dolgo se je plužil, prej skozi se je plužilo, zdaj se ne pluži, smetje pa pobirajo tam, to je. Naslednjo, tretjo je pa pobuda. Vete, da krajevne skupnosti so pred dvema letoma dobile svojo osebno izkaznico, če lahko temu tako rečem, in smo zelo ponosni na to, to se pravi svojo zastavo ali prapor, kako. In moja pobuda je, če je možno, zdaj se že dve leti borim, če je možno, da ta zastava stoji zraven plapola na Poljani, ko so že tri, je občinska, evropska pa slovenska. To bi prosil. Hvala. Hvala. Izvoli, Staš. Ja, jaz imam pa eno pobudo za skrbljenih občanov z območja stadiona, no, nogometnega igrišča. Tam se namreč vedno bolj kruši tista škarpa, a ne, ki je nad umetno travo. In tam se menda zelo zadržujejo tudi otroci, kar je pač skrb zbojajoče. No. Zdaj, vem, da je verjetno investicija za celo škarpo velika, ampak gre pa le za varnost občanov, no, bi bilo treba nekaj narediti. Občinska last je, ampak tam, kjer so igrišča, ni nevarnosti. Gre za prostor desno, tam, kjer je ograja, je zagrajeno, tako da dostopa, kar tak dostopa do tja ni možnega. Je pa tisti del proti vzhodu, ko bo se začelo to krušiti, da bomo sanirali, ampak ne bomo sanirali z škarpo, ampak z brežino. Tako, škarpa proti jugu pa je zaenkrat še v dobrem stanju. Izvoli. Hvala. Jaz bi pa moje pobudo podal in sicer bolje tehnične narave. Na sami strani
prevalške občine je zelo neažurna in nekako, kjer kliknemo na naše maile, ni dostopa do naših mailov, ampak so maili prejšnjih svetnikov iz prejšnjega obdobja. To je prvo. Po drugo, bi rekel, da na strani, kjer je nadzorni svet, ni upisal niti enega člana. Kot tretje, kaj me moti, da svetniki, ki smo v telesih, ne dobimo ažurnih podatkov, da so drugačni odbori, ki so drugi odbori, kjer po statutu dejansko se lahko doležimo vsakega odbora, ampak na tistem odboru ne glasujemo, lahko smo prisotni. Tako da bi bilo pametno, da bi pred svetom in poslanim že imeli nekako časovno razporejeno, kdaj bo ta odbor. Hvala. V redu, bomo to pobudo sprejeli in obveščali o sestankih odborov. Kaj sem hotel reči? Kar se tiče spletne strani, to sem hotel reči, spletna stran je v prenovi in upam, da bo zelo hitro zdajle posodobljena in prenovljena spletna stran, da bo lepa in ažurna spletna stran. A lahko klopiš? Ti maili, ko zdaj klikam, so pravi občinskih svetnikov. No, tu ga imam, čisto. Izvoli. Ja, gledam na pobudo. Če gledate na organe občine in gledate na svetniške skupine, mislim na svetnike, člani občinskega sveta in recimo, ne, zdaj bom, a ne, svetnik Bernard Pačnik je pač svetnik Zdravko Fajmut. Povezave do mailu. Povezave do mailu so popolnoma napačne. Aha, vredno. Povezave. Povezave, da pomeni, so bolj konkretni. Pomeni, klikneš enega, priješ do drugega. Hvala. A. Kaj pa veš, mogoče je to namerno. Ja. Ja. To je pa treba takoj reagirati, da ne bi prišlo do kakih neprijetnosti slučajno. Zato pa ja. Sem zdaj jaz proti podražitvam, on pa zdaj v prišnjem smo mogo obrči. Dobro, naslednji, izvoli, Vlado. Vlado. Jaz imam samo eno pobudo. Predsi prebivalcev Leš me je, ko smo se pa še kmenili, prosilo, da bi postavili na Lešah tablo za usmrtnice. Mislim, da je potrebno, ker je že pred takih primerov bilo, da niso vedeli za prijatelje, da so učili. Hvala, izvoli. Rado moram povedati, da Svet krajevne skupnosti ima že v letošnjem načrtu, tako da tudi, ja, lahko poveš, ja. Hvala, naslednji, izvoli. Najprej hvala za besedo, jaz imam tri stvari. Prva stvar je sama, pa verjetno že množic občanov se zaveda, kak nevarne prihode za pešce imamo v naši občini, kak so neosvetljeni, slabo vidljivi, niso označeni, predvsem tudi štric šole tamle rabiš, ali prečkaš cesto na slepo, ali pa čakaš pol ure. Isto je zdaj tudi nov prihod za pešce pri mostu, pri Maksijo. Jaz dnevno hodim tam mimo, res slabo, dajmo to nekaj urediti, velike variant, velike možnosti, da se stvar uredi. Druga stvar je, me je opozorila ena občanka, pa še z Ano smo prej komentirali, pasji strepki, spet jih je ogromno, verjetno ste na sejah že to predebatirali, par ur, sem stvar se ponavlja, nekaj bo to treba urediti, z nekimi panoji, ali s čim osveščati ljudi znova in znova. Tretja stvar pa je športni objekt v Lovadnici, to sem že Lukano tudi omenila, pa je to že 5 let nazaj, teta ograja na zgornji tribuni, ko je zadnji do proti vrtcu, še zmerom manjka 30 cm, 40 in tam lahko kak otrok mimo grede pade v telovadnico. Sem tudi dvakrat na teden tam, pa sem to že res, no, že par let nazaj sem Luko narekel, pa še čara smo omenila, dajmo še to tudi nekaj narediti. Hvala. V redu, hvala. Bomo probali reagirati, mislim, bomo reagirali, sigurno, izvoli.
Lepo zdrav vsem. Imam eno vprašanje, sicer sem ga že podal v pisni obliki, pa bi še enkrat prosil, če kar nekaj občanov pa krajanov me sprašuje, kaj je z občinskim prostorskim načrtom. Smo ena izmed redkih občin v Sloveniji, ki tega še nimamo sprijetega. In kaj so vzroki, da tako dolgo ga ne dobimo, ne? Ker marsikaj trpi zaradi tega. To je prvo. Kot je drugo, pa sem že tudi na komisiji za šport omenil, da pač predlagam, da se malo pogleda v pravilnik o financiranju športno-rekreativnih prireditev ali organizacij športnih prireditev rekreativnih. Ne? Ker tam je kar nekaj takih anomalij, da bi se to odpravilo. Hvala. Hvala lepa. Kar se tiče OPN-ja, jaz upam, da res na naslednjo sejo ali pa na, vsaj na drugo naslednjo sejo bo OPN na mizah. Ni pa razlog v občinski upravi ali pri naših ljudeh na ministrstvih traja ta zadeva zdaj že 8 let pravzaprav in upam, da smo zdaj le tik pred tem, da bomo sprejemali OPN, ker ta OPN povzroča kar veliko, veliko problemov nekaterim. Občinski prostorski plan, ja. Hvala. Čekaj. Izvoli. Lep pozdrav. Zdaj, ko je proračun sprejet, mene samo za en moment vprašanje, tole pod vzdrževanje družbenega doma, kjer so namenjena sredstva za rekonstrukcijo, adaptacijo in druge zadeve. Me samo zanima, če se že mogoče razmišljalo, kaj v smeri, da bi se sanirale tete požarne stopnice levo od, na družbeni dom, ko so cele rjave. Ajno, ja, se pravi čujem. Aha, dobro, teba se pravi čujem, hvala. Svoli. Jaz bi vam mogoče najprej dala vsem svetniškim skupinam eno pobudo. Torej, že v prejšnjem mandatu smo imeli te probleme, da svetniške skupine ne dajete predlogov za različne kandidate, ko se grejo razpisi ven. Potem pa mogoče veliko krat nismo zadovoljni z izbiro kandidatov. Ampak na kvijas pride premalo število kandidatov in zato nimamo kaj izbirati in ne moremo izbrati. Tako da tu mogoče ena taka pobuda vsem svetniškim skupinam, ko so pozivi zunaj, prosim se stanite se, pa dejte kako dobro pobudo za kakšnega dobrega predstavnika v kakšen zavod oziroma ustanovo. To bi dala namo pobudo. V imenu občanov pa dajem en predlog, tudi pobudo in sicer, da bi občina Prevalje dala na pošto Slovenije pobudo, da glede na število prebivalcev in na število uporabnikov, da bi se delovni čas pošte Prevalje vrnil na staro stanje. Torej, dajmo en dopis napisati v imenu, pa mislim, da mogoče bi bil uspešen, bi bili lahko uspešni v korist našim občanom. Tole pobudo bomo dali tako, jaz sem dan že drugi čel zastojn na pošto. No, mislim, to lahko tudi ne skrepa, ja. Da se dopiše. Ja, v redu, bomo. Na koncu? Še kdo? Greta je ta zadnja. Izvoli. Jaz bi na koncu rekla, zaključila bi današnjo sejo z besedami Frana Milčinskega. Lepo je, če nas je več, pa čeprav smo si včasih v laseh, ako je za mine, ostane dobra volja in pa smeh. S temi besedami uvajam torej ta večer oziroma zaključujem večer v čas našemu županu. V soboto praznuje 60 let. In lepo povedo. Vem, da imaš veliko sivih las zaradi nas, ampak vseeno, kljub semu se pa si v dobri kondiciji, dobro zgledaš, včasih je res huda ura, ampak potem pa posije sonce. Bodi še naprej tako vzdržen, strajen in pa dobri živce, kot si bodo sledi. Ljubija, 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 ljubija. Hvala lepa. Hvala lepa, ampak vseeno, gospa podžupanja, moja beseda bo zadnja. Po točko je, pod, po točko, ja, izvoli.
ker je to pod pobude, bo, jaz sem mislil pod razno, točko razno. Če nekaj reči, tam ne bom, da ne pokvarim večije rad. Ne, se ga to je škulce. Ne, problem je, ne, ker pod pobuda, a si ti dala zdaj pobudo, da... Včer tam zunaj. Ne, ne, tisto pod razno ne povedal, bom pa na zapisu, pa ne na Twitter, ko ne znam, ampak vsem članom občinskega sveta. Direkt, da bo še boljše. Zdaj je modni tvitanje. Hvala, po točko razno vas vabim, da zunaj še kako rečemo, pomalj nazdravimo. Hvala lepa in hvala za konstruktivno in dobro sodelovanje. Hvala lepa, lahko noč.